Greste na počitnice v tujino? Kamorkoli. Zavarovanjem tujina. Zdravstvenim zavarovanjem z medicinsko asistenco. Ob sklenitvi izbranih paketov vas čaka tudi darilo. Vzajemna. Želite sami jadrati, pa nimate dovolj izkušenj? Vse, kar morate vedeti kot jadralec v letalni šoli PVH2O. Začetni tečaji mornarskih veščin in jadranja, skiper treningi, napredne jadralske veščine, offshore jadranja skupaj z morsko kulinariko na barki. Zaplujte z nami in pridobite jadralske izkušnje prekaljenih jadralcev. Več na www.tvh2o.si. TechDeck. Ekonomično, nezdresljivo, vzdržljivo. Enostavna rešitev za nove barke in obnove starejših plovil. Retro izgled palube prihodnosti. TechDeck. Največja ponudba motoristične in nautične opreme na Štajerskem. Prodajno-servisni center Motonautika na več kot 1000 kvadratnih metrih prodajnega salona v treh nadstropjih. Široka paleta gumenjakov do dolžine 6,5 metrov, motorna kolesa znamke Yamaha, rezervni deli in servis za vse znamke motornih koles. Še več pa v naši spletni trgovini www.moto-nautika.com. V novi številki Burze Nautike preberite testi plovil, tehnika, praktični nasveti, oprema, zelena energija, ljudje in morje. Vse to in še veliko drugih koristnih vsebin z veliko malih oglasov poiščite v novi številki Burze Nautike. Obiščite nas tudi na naši spletni strani www.burzanautike.com. Najenostavnejša pot za najem plovila. Nauto Jahting. Zdravje vam bo povrnilo, kar van uložite. Varuh zdravja. Za zavarovance Vzajemne brezplačno. Navjater 700 je majhen iskriv katamaran, ki omogoča zelo hitro jadranje vse tja do 20 vozlov in dovolj prostora za daljše bivanje štirim osebam. Trupe lahko zložimo skupaj in jih prevažamo z navadno prikolico. Za spust v vodo pa je primerna vsaka dovolj položna plaža. Že v vodo dovolj adutov, da vzbudi zanimanje vsakega jadralca. Konvencionalne enotrupne jadrnice so v resnici zelo omejene za svojimi zmogljivostmi. Večtrupna plovila pa so od nekdaj izredno hitra, nudijo veliko prostora in udobno jadranje, saj se ne nagibajo tako kot enotrupci. Navjater 700 je konstruiral Poljak Piotr Kopcinski, ki že vse življenje jadra predvsem s katamarani. Navdih je dobil v Novi Zelandiji, ker je jadral s podobnimi jadrnicami. Katamarani izdelujejo v potovalni in športni različici. Slednja je grajena z epoksidno smolo v vakumski sandwich tehnologiji s Herexom. Skupaj s takelažo teža katamarana ne presega 450 kg in je nepotopljiv. Potovalna različica nima sandwich konstrukcije in tehta kakšnih 100 kg več. So this is the boat for cruising. But for sport-oriented sailors, there are four berths inside.
And there are two versions of this boat, sport version and standard version. The difference is in building technology. We use vacuum technology in sport version, and it is lighter, 100 kilograms. So the standard version weighs 600 kilograms and sport version 450. The performance, of course, sport version is much faster. It could reach up to 20 knots. And in sport version, we have got some additional sails like Code Zero or Genaker. Katamaran je opremljen zelo preprosto, vendar nudi vse, kar potrebujemo. Med trupoma je čvrst pohoden trampolin, kar bo še posebej všeč najmlajšim, pa tudi prostora za sončanje imamo kot na majhnem otočku. Tudi postavitev sončne tende je mogoča. V trupih je vse, kar potrebujemo za daljše bivanje, ležišča, kuhalnik, kemični WC in prostor za prtljago. Jadralna oprema je zelo preprosta, tako ni potrebno vrhunsko jadralsko znanje, da ga nastavimo in upravljamo. Glavno jadro in majhen flok, s katerima brez težav upravlja ena sama oseba, za krvne vetrove pa bo dobrodošel tudi Genaker. Smerniki in krmila so dvižni, tako lahko pristanemo tudi o pol metra globoki vodi ali se zapeljemo kar ven na kakšno peščeno plažo. Poganja ga majhen motor s 4 konjskimi močmi ali 3 kW, ki ni samo neverjetno varčen, saj je poraba goriva okoli liter na uro, pri tem pa katamaran drvi dobrih 8 vozlov ali 15 km na uro. Z barčico potovalne različice smo zapluli na nautičnem sejmu v Biogradu, kjer nas je pričakala sveža burja sunki do 25 vozlov, na kar razstavna barčica nažalost ni bila popolnoma pripravljena. Tako smo dvignili samo glavno jadro, toliko, da dobimo malo občutka. Barka je potegnila kot kakšen majhen jet. V nekaj sekundah 10 vozlov in z močnejšimi sunki vetra v bok vse tja do 15 vozlov ali 28 km na uro. Izjemno lahkotno in brez pretirane obremenitve. Takšno barko lahko krmari praktično vsak. Lahkotna in vedno ravna. Seveda pa se je treba zavedati, da se pri velikih hitrostih tudi majhne napake zelo drago plačajo. Torej, ob zmerni previdnosti je ta katamaranček izredno varna in uporabna igrača. Navjater 700 je tisto, kar si veliko ljubiteljev jadranja želi. Dovolj udobja, enostavnost, poceni vzdrževanje, zelo hitro jadranje, ki nam oddaljene cilje zelo približa, potovanje pa spremeni v pravi adrenalinski naboj. Pristanemo lahko še v tako plitkem zalivu ali kar na plaži, kjer zagotovo ne bo treba plačati dragega priveza. Poleg tega jo lahko v nekaj urah zložimo na prikolico in odpeljemo s seboj. Linsen Grand Stardi 40.9 sedan je barka mediteranskega tipa. Dolg trup s prizdignjenim premcem, opasan v debelo okrasno vrv, spretno prikriva velik volumen plovila. Celostna podoba plovila združuje tradicionalno obliko z modernimi dodatki, kot je na primer kabrio streha. Kokpit v krmi je na istem nivoju kot salon in krmna pločat, tako posadka lahko nemoteno komunicira med seboj. Ni kaj. Barka, ki kar vabi na potepanje po severnjaških kanalih ali dalmatinskih otokih.
korito kot tudi paluba in nadgradnja so železni. Vsa proizvodnja od CNC izreza kovine in pohištva do izdelave se izvaja v matični ladjedelnici. Vzdolž bokov je napeljana debela vrv, ki daje edinstven in veličasten videz. Barvo plovila lahko izbiramo, v osnovi pa je bež barvi. Za stabilnost plovila skrbi velika širina trupa in dolga smerna kobilica, ki grezi meter pod vodo in dobro ščiti pogonski vijak. Izdelava je kakovostna in končna obdelava odlična. Vsi robovi so precizno obdelani, mehko zaobljeni, in tako nimamo občutka, da je barka v resnici železna. Pohodni deli palube so oblečeni v tekovino. Prostoren kokpit je zaščiten z visoko zaprto ograjo. Enako tudi pohodna pot na premec, ki je zaprta le toliko, da je bolje zaščitena pred kršenjem. Spredene strehe kabine je dovolj prostora za sončenje, čeprav je v sredini postavljen ukriljeni arbolet za navigacijske luči in razne antene. Z močnim sidrnim vitlom lahko zategujemo tudi privezne vrvi ali muringe. Za privez skrbi 6 bitev primerno razporejenih po vsej dolžini, tako nam barka ne bo nikamor ušla. Krna ploščad je dovolj velika za prehod na kopno ali v vodo. Tukaj je tudi manjše skladišče za razno mokro opremo. Kokpit je zaščiten s polno ograjo in pokrit z biminijem. Mizo obdaja udobna oblazinjena klop, sicer pa je okoli nje veliko prostora še za dodatne stole. Notranjost je izdelek vrhunskih mizarjev v barvi ameriške češnje s polnimi zaključki, delovne površine pa iz korijana. Krmarnica je prostorna in zahvaljujoč veliko steklenim površinam, nudi krmarju dober pregled nad okolico. Krmarski prostor je eleganten in dobro opremljen. Nasproti krmarja je jedilni kot, še en sedežni kot pa je v zadnjem delu salona. Linijska kuhinja premore vso udobje razkošnje domače kuhinje, tako prostora za posodo, kot za kuhinske pripomočke in aparate. V toplih dneh odpremo streho in že uživamo v mediteranskem stilu. Zaprta pa nas bo dobro ščitila v slabem vremenu. V najnižjem nivoju opremcu so spalni prostori in toalete. V opremcu je udobna lastniška postelja, v stranski kabini pa dva pograda. Obe kabini sta dobro zračeni in imata dovolj odlagalnih površin ter omar. Toaletni prostor in tuš kabina sta v ločenih prostorih. Tukaj pa se nahaja tudi pralni stroj. Vsej notranjosti višina ne pada pod 2 metra, za dodatno udobje in zračnost skrbi veliko dobro razporejenih okn. Po zimi nas bo grelo centralno gretje z radiatorji, poleti pa proti doplačilu hladila klima. Z barko smo zapluli v lepem vremenu. S pomočjo krmnega in premčnega motorja je izpluti zelo enostavno.
poganja ga 82-kilovatni motor, hrupnost je zahvaljujoč zvočno dobro izoliranem motorju majhna, tako bodo tudi dolge plovbe prijetne. Kot je bilo pričakovati, je barka z veliko izpodriva plula mirno, skoraj spokojno in se tako odzivala tudi na krmilo. Barka je zaradi svoje teže in dolžine izredno stabilna. Potovalna hitrost je znašala dobrih 7 vozlov s porabo okoli 7 litrov na uro. Kar bi s polnim tankom zadostovalo za okoli 850 navtičnih milj plavbe. Linsen Grand Stardi 40.9 sedan je jeklena barka namenjena umirjenemu križarjenju po rekah, jezerih in morjih. Ob izredni prostornosti in bivalnem obdobju bo je tudi dolga križarjenja prijetna. Veliko prostora in odlično razporeditev nam omogoča prijetno druženje, lahko pa se tudi kadarkoli umaknemo v miren in osamljen kotiček. Seveda pa je cena za barko visoka, vrhunska izdelava ter kakovost tega morda še ne upravičita, če pa k temu dodamo nizko ceno vzdrževanja, nizko porabo in s časem majhno izgubo vrednosti, se tehnica že nekoliko izravna. Mesto Bar na črnogorski obali slovi kot eno najbolj sončnih mest na Mediteranu s poprečno 270 sončnih dni na leto. 22 plaž Barske rivijere pod planinskim masivom, bližina naravnega ptičjega rezervata Skadarskega jezera, prečudovite plaže, nedotaknjena narava, omogočajo različne aktivnosti, staro mesto Bar pa razkritje bogate zgodovine različnih kultur. Mesto Bar je najjužnejše navtično pribežališče pred Albanijo. Pred mestom je trgovska luka, v severnem delu pa se nahaja moderna in udobna marina Nautilus 700 privezi. Moderno mesto Bar nudi nautiku vse, kar potrebuje, odtod pa se lahko podamo na izlet v Stari Bar, ki očara svojo zgodovino in šarmom. Stari Bar je eden izmed najstarejših naseljenih krajev v Črni gori, z dolgoburno zgodovino, okoli katere so se lomila kopja številnih vojsk in osvajalcev. Mesto je zgrajeno nekaj kilometrov stran od obale na hribu in z treh strani obdano z neprehodnimi strminami. Tu je bilo zgrajeno izključno zaradi lažje obrambe in dostopa do sveže pitne vode preko mogočnega akvadukta. Mesto je bilo velikokrat porušeno od različnih osvajalcev in ponovno zgrajeno, tako je še danes mogoče zaslediti arhitekturne vplive različnih kultur. Po potresu leta 1979 se je porušil akvadukt in ljudje so se začeli izseljevati v novi bar na obali. Po ponovni obnovi akvadukta pa se je v Stari Bar vrnilo tudi življenje, ki ga poskuša obdržati v kar se da pristni obliki. Starost Starega Bara potrjuje tudi 2000 let stara oljka, ki si jo je vredno ogledati. V severnem delu je kula iz 9. stoletja, ki je služila vojski. V Starem mestu so še objekti iz različnih obdobij in različnih slogov, na primer gotike in renesanse, v času turške vladavine pa so zgradili različne trdnjave. Najznamenitejši dvorec kralja Nikole pa stoji na obali, v katerem je tudi mestni muzej. Zanimivo si je ogledati tudi ostanke sakralnih objektov iz različnih obdobij. Sprehod med zavitimi in lepo tlakovanimi uličicami ter romantičnimi hišicami pa nas vrne nazaj v nek drugačen črnogorski čas. Seveda bo redko kateri navtik kar odrvel v bar, vendar če se podamo v Črnogoro, si ogledamo lepote Boke Kotorske, se ustavimo morda še v Budvi, potem se izplača nadaljevati še teh nekaj kilometrov in preživeti kakšen dan na barskih plažah in v romantičnem starem baru.
Yamahin Tracer MT-09 združuje agresiven karakter z resnim potovalnim potencialom. Opremljen je s privlačnim oklepom z dvema LED žarometoma, veliko posodo goriva, ki vzdrži tudi več kot 300 km dolge poti, številnimi nastavitvenimi možnostmi. Večfunkcijska matrična armaturna plošča je pregledna in enostavna. Položaj voznika je dokaj pokončen, kar omogoča preglednost in udobje tudi na daljših poteh. Nastavljiv vetrobran učinkovito ščiti pred vetrom tudi pri večjih hitrostih. Enostavno nastavljivo je tudi vzmetenje in višina sedeža voznika. Del standardne opreme je tudi centralno stojalo, 12-voltna vtičnica in nastavki za stranske kavčke. Srce Tracera MT-09 je 850-kubični trivaljni motor, ki ustvarja veliko surovega navora in moči v vseh območjih vrtljajev. Majhna je tudi poraba, ki se prične že pri 6 litrih. Odlično ravnovesje in togost lahke kompaktne CF aluminijaste šasije pa še dodatno prispeva k agilnem in odzivnem značaju. Za učinkovito delovanje in varnost v različnih cestnih vremenskih razmerah lahko izberemo enega od treh načinov vožnje, D-Mode, ki je razvit posebej za Tracer. Preklopni sistem proti zdrsu pogonskega kolesa TCS daje dodatno zaupanje na spolskih površinah, medtem ko ABS preprečuje, da kolo zdrsne pri zaviranju. Vse skupaj pa pripomore k izredni obvladljivosti in užitkom vožnje tako pri priganjanju po odprtih cestah in ostrih zavojih ali dolgih panoramskih vožnjah. Pod zadnico je motor lahkoten, položaj pa zelo udoben. Za dinamiko lahko kadarkoli zamenjamo način vožnje, tako si olajšamo vijuganje po mestnih ulicah ali spolskem cestišču. Pa tudi sopotnik nam bo hvaležen, saj motor v tem načinu teče zelo mehko. Pri odprti nastavitvi pa motor pokaže vso surovo brutalnost in moč, ki bo več kot zadovoljila večino motoristov. Yamaha Tracer MT-09 je odlična kombinacija športnega in potovalnega motorja hkrati. Atraktiven lahek motor brutalne moči, ki je s pomočjo moderne tehnologije zelo obvladljiv in prilagodljiv razmeram na cesti. Udoben je tako za daljša potovanja s sopotnikom, kot tudi za športno priganjanje po vijugastih cestah. Skratka, en motor, dve duši. Otok Žminjak je majhen, neopazen otoček nad otokom Murterjem. Z morja ga ni težko prepoznati, saj njegova južna obala meji na ozek in slabe 3 metre plitek prehod v mesto Murter. Na jugozahodni strani je širok in plitek zaliv Žminščica s peščenim dnom, ki daje morju v soncu značilno turkizno zeleno barvo. V južnem delu zaliva lahko sidramo, vendar se je bolje privezati na boje, ki jih tukaj ni potrebno plačati. Privežemo pa se lahko tudi na 50 metrov dolg plavajoč pomol, kjer imajo pripravljenih več kot 30 varnih mooringov. Globine okoli pomola presegajo 3 metre, tako pristajanje ni težavno. Zaliv nudi dobro zavetje pred maestralom, tramontano in burjo. Po jugu in oštru je delno izpostavljena, vendar še sprejemljiva. Neprijetna pa sta le ponent Glebič, na katera je zaliv odprt in ne nudi dobrega zavetja. Na srečo ti vetrovi pihajo redko, le nekajkrat letno in so vedno najavljeni z opozorilom. Na otočku je istoimenska restauracija, sicer je nenaseljen. Prodnata plaža, peščeno dno,
Pogled na Kornate iz pristnega kamna zgrajene restauracije in vsa okolica nudijo po poletnih sončnih zahodih popolno vzdušje za mirne romantične večerje. Lastnik Miljenko in njegova družina s posebnim šarmom in okusom poskrbijo za vzdušje. Mi smo obiteljski obrt Zminjak. Za sve koji prolaze u blizini Murtera ili idu u Murter, možu stati kod nas. Imamo veliku uvalu sa velikim pontonom i dosta vezova. Ako se pojede u restoranu, popije, imamo i tu još 10 bova za koje se možete sigurno privezati. Poznati smo po dobrom vinu, ribnim specijalitetama, dobrom mesu ko hoće. Otvoreni smo od 20. aprila pa do polovice oktobra, ali za grupe, regate, flotile, ako se najave prije, otvoreni smo i prije i poslije sezone. I stvarno se trudimo uljepšati ljudima boravak tu kod nas, da se osjećaju ugodno i da nas se opet vrati. Miljenko je profesionalni kuhar in poskrbi za kvalitetno pripravo hrane. V kuhinji mu pomaga vsa družina, ki poskrbi za postrežbo na nivoju boljših restauracij, kar na otokih ni ravno pogosto. Nudijo veliko specialitet, priporočali pa bi hobotnico ali jagnjetino pod peko. Odlično je tudi bogata ribja plošča, na kateri bo vsak našel nekaj zase. Izvrstno naredijo tudi jedi iz morskih sadežev in črno rižoto. Nudijo odlično domače belo in črno vino. V okolici je nasad oljk, katerih olje je prav tako na prodaj po zmerni ceni. Cene so glede na ambient, stalno kvaliteto in nivo postrežbe zmerne, tako brez strahu lahko povabite tja prijatelje, na katere želite narediti dober vtis. Izvrstne možnosti za vodne športe, prijetna in mirna poležavanja na soncu in kopanje v turkiznem morju veliko plovil priklene tudi za več dni. Za daljše postanke razveseljuje tudi bližina mesteca Murter, kamor se lahko odpravimo kar s pomožnim čavnom. Zaliv je primeren tudi za druženje več plovil, tako na pomolu, na bojah pa se lahko privoščimo malo več zasebnosti in miru. Po kratkem sprehodu po urejeni poti na vrh otoka, odkoder si vije prelep pogled na okoliške otoke, pa nas čaka hladno pivo tam v prijetni senci prijazne restauracije. Najenostavnejša pot za najem plovila. Nauto jahting. Bravo jahting prodaja novih in rabljenih plovil. Admiral Boats, Ocean Master in Rimus. Plovilo za vsak žep na enem mestu. Bravo jahting. Arch Motor Yacht Charter. Najem motornih plovil od manjših odprtih gliserjev do večjih dvodružinskih jaht za en dan, vikend ali cel dopust. Odkrite neraziskane zalive Dalmacije z nami. Več na www.arch.si. Vse, kar potrebujete za nautiko, na enem mestu. Nautika Cizej, Maribor. Zdravje vam bo povrnilo, kar van uložite. Varuh zdravja. Za zavarovance Vzajemne brezplačno. Tako, in pripluli smo do konca današnje oddaje. Če niste uspeli videti v celoti, si jo lahko kadarkoli ogledate na YouTubu ali na www.tvh2o.si. Želim vam mirno morje in dober veter do prihodnič.